Novi motor Energy TCE200 s prostornino 1618 kubičnih centimetrov združuje vrhunsko tehnologijo, kot na primer zmanjšanje prostornine, variabilno vrtinčno loputo, pametno upravljanje energije Energy Smart Management, sistem za zaustavitev in zagon stop and start ter zmanjšanje trenja. Stroški porabe motorja M5MT so nizki, saj ima nizko porabo goriva in izpusta CO2. Zaradi verige razdelilnega sistema pa so nižji tudi stroški vzdrževanja.